А здесь же снимать. Я снимаю, снимаю. Опа. Опа. Я сам Катерина. Анна. Нейц. Урша. То я. Клемен Крифт. Грегор Ковач. Тиц. Уршуля. Кришто. Да, смо се успели в тих 4 летих тако повезат тут извен разредов. Prvo bi rad povedal, da je naš razred res super, smo povezani in vse, potem drugič, ekskurzije, top, sploh ta v Španiji je bila res izjemna. Ja, definitivno ljudje, najbrž so šolci, cimri, so pač ne take stvari, ki ful ostanejo, pa se mi zdi, da so res najboljši del vsega skupaj, so na konci te odnosi. No. Profesori so tudi kar v redu. Mislim, tako večinoma so precej človeški. Glavni odmor, ker je res dolg. Razred, družbo, ki te obdaja tukaj na škofijski. Potem duhovne obnove pa ekskurzije in izmenjave. Škofijski so najboljš duhovne obnove, ekskurzije. Nekateri perfoksi, sošolci. Najljubši so mi v bistvu moji sošolci. Meni so najboljše vse dejavnosti, ki so še zraven pouka, čeprav so tudi pri pouku velikrat zelo dobro pripravljene ure. Možnost, da imamo dijaško skupnost, pa različni krožki, zbori in tako naprej. Kaj imam najraje na škofijski, to pa težko vprašanje. Ja, cool je, no, vse je skup cool, no. Kakšna biologija. Biologija na rest. Čeprav imam zdaj tudi na maturi, ampak ja. Učenje s takšnih predmetov, ki ti niso pisani na kožo. Latinščina. Ja, učenje se nabere tako, nabere se kakšnih kontrolk pa to. Ampak to je tako povsodne, potem pač treba narediti neki. Težko je govoriti na čem težjem, če z veseljem hodeš v eno tako zgradbo, kot je ta. A zjutraj hoditi, kaj ful zgodi. Ja, ne vem, pač se najbrž je to na vseh šolah tako, da pride pač en obdobje, ki imaš ful stvari zadelati, pa poj. Ne vem, ti malo zmanjka časa, pa si malo sitem. Za me najtežje je bilo pač ta prestop med osnovno šolo pa srednjo šolo. Sam pol se je tak prej ali slej vneseš, pa pač profesor je tudi to pošteval, v prvem letnik so bolj milostni. Ne vem, profesor je v redu, šola v redu, razred v redu, ne vem, ni razloga, da bi se kje pojavili kakšne težave ali pa kje. Sošolce. Pa tudi to, kako pač se res lahko z vsakim razumeš pa ujameš, ne vem, to. Veliko si bo zapomen, to je sigurno razne prigode med poukom, potem, ja, sigurno ekskurzije, to so take nore dogodivščine, da jih ne bi glih zdaj rad tukaj le nekako pač ven meto. Vsega, kar se nam je dogajalo v razredu, ker vsak razred je nekaj posebenega. Ne vem, kakšne duhovne obnove, pa razne fore iz razreda, razne šale, ki smo imeli, ali pa pripetljaje z profesori. Verjetno ljudi, pa dobro vzdušje. Ja, jaz si bom zihar, sem zapomnil sošolce. To je res ena najboljših stvari, tudi se zelo dobro razumemo. Potem pa nekatere profesorje. Ekskurzije, ki smo res veliko sveta videli. Ja, zapomnil si bom šolo kot ustanovo, sošolce, profokse, ekskurzije, duhovne obnove. Po mojem sem zapomnil kar veliko. Ja, ne vem, prite naj vprašati čez 20 let. Kakšen je svet zate? Zame je pa svet tako en krasen prostor, kjer lahko spoznaš veliko novih ljudi in narediš nekaj, s čemer se ti bo zapomnil. Kakšen je svet? Ne vem, zdaj le kar v redu trenutno. Ja, svet je lep pa dober hkrati, ne pusti nas na miru, ne, skozi nas hoče nekaj od nas. Svet je velik. Kakšno je življenje? Življenje? Težko. Prijetno, sproščeno, zabavno. Zabavno, če si ga narediš zabavnega. Življenje, meni je ful lepo, no. Mislim, so tako, kako rečem, kakor sinusoida, ne, v spolni papaci. Ja, no, meni se isto zdi, sicer ne bi glih uporabila izraza sinusoida, no, ampak jeme, jaz sem zelo rada življenje, res zelo. In kakšna je prihodnost? Ne vem, čakam, da pride pa, pa bomo videli. Skrivno ustvar. Upam, da čim boljša. Svetla. Ni začrtana še nekako, bomo videli. Ja, upam, da čim boljša, ne. Upam, da bo dobila služba, da bom naredila faks. To, da bo imela družina, kaj je tazga. Svetla. Prihodnost bom zaenkrat rekel, da je. Je blizu. Če se bomo potrudili, bo je lepa. Odvisno je od nas.